Popotniki, ste pripravljeni? Pribežite se in poleteli bomo. Čakamo, zaenkrat brez težav. No, eno manjšo smo imeli, enega sem mogel malo bolj pregledati. Pa tokrat nisem bil to jaz. Glede na to, kaj pa ima v potnem listu, čisto poštemplanega z celega sveta, sem že mislil, da bodo najo kaj pogledali, pa ni. Če bi šla pa v Ameriko, verjetno bi bilo pa bolj skoraj, da zamenjava potni list. Gremo. Smo prispeli v marino, kjer bomo prevzeli katamaran Lagoon 43. Se pa tle malo sprehajamo po marini, bo lepo vreme, sonce, nič vetra. Tako da je kar že vroče, se moramo že malo slačiti, čez 20 stopinj zdajle. Bomo videli, kako bo naprej. V glavnem zdaj plan je, da gremo nabaviti hrano za nekje en mesec. Se pravi, katamaran moramo prevzeti, potem pa bomo odpluli. Malo sprehoda po marini. Gremo tale malo tele jadrnice pogledati. Z Vendée Globe regatih je še nekaj teh imok. Tole je ena, je pa tamle ena rdeča. Gremo malo pogledati, da vidim, kako izgledajo. Medtem ko čakamo za prevzem našega katamarana. To je eno od teh imok 60, tako da izgleda. Domen, bova? Bova, ja. Greva na test? Le, odpravimo pa da vidimo, ali je to to ali ni to to. Nekam dolga je. 18 metrov dobrih ima. Koliko vrvi, pa se znajdi, če se lahko. Veš, kako se preveže? Ko ima krilca. Krilca, le. Ne moraš več pospraviti. Ne, lahko ga vam porine, ne? Tle gre so dol. Malo antifoulinga bo treba narediti. Se pripeljali enega Laguna 43. To je naš katamaran, s katerim bomo verjetno po jutrišnjem odpluli. Zdaj nam je dovoljeno, da prespimo gor, potem pa gre jutri na čiščenje in to je to. Sem na hitro, evo, takole se vrata odprejo tja, tukaj lahko pride pol se miza prestav oziroma doda in potem se kar nekaj ljudi tle sedeti. Tukaj ima malo drugače, ima korita pomivalna tle direkt, pečica pa kuhalniki gor. Tukaj ima hladilnike. Hladilniki so kar veliki, mislim, jih je kar dost. Teda verjetno sta zamrzovalnik ali pa saj eden, pa še tukaj zunaj ima. Sicer tole še ni pripravljeno za prevzeti, ker bodo jutri še čistili. Tole so gobe. Glavno takole izgleda, no, to so potem WC-ji, tuš, pa tuši, 4 komade. Opazil sem tudi, da ima tale kabina kot pograd tlele, neko dodatno ležišče. Ne vem, je tudi gor ali ne, kakor vidim se dvigne, glede na to, da je pantih. Aha, dol se spusti. Dol se spusti, tukaj se naslon, tako da se spusti in če je potrebno, evo ti ima še dodaten pograd. Zdaj bomo pa mi malo okoli se sprehajati. Danes bomo sem toliko, da prespimo tle, tako da tudi predlagani imamo sabo, smo jo tam pustili v stavbi. Tako da, važno, da se premika. Mi smo v trgovini, kjer nabavljamo, dva vozička bomo nabrali. Moramo nabaviti nekje vsaj za en mesec hrane, oziroma malo manj bomo, ne bomo zalog delali.
tako da zdaj nabavljamo, da peljemo eno rundo na katamaran, potem popoldne ali pa jutri zjutraj bomo šli pa še po zelenjavo, take zadeve, ki bodo za hladilnike, ker trenutno še nismo prevzeli katamaran in še ne moramo napovedati, niti vključeni niso hladilniki, tako da zdaj bolj take suhe zadeve nabavljamo. Nabavljamo. Mi pa tudi. Malo me že glava boli, nekam polni vozički so. Domna tako glava boli, da je dal kar kapo gor. Bolj noge, ne? Ja? Ele bo zdržal, se boš frizerja zdaj najdel. Nič ne rabimo, katamaran gremo. Deseti april, evo, jaz sem prevzel katamaran, podpisal vse papirje, zdaj še zadnja runda, so šli še po kruh pa zelenjavo v Trnovino, potem pa takoj, ko pridejo, samo natovorimo še gor na katamaran in odidemo, dokler je še ugoden veter. Čakam, bodo umaknili še tale katamaran, sem pravzaprav, tako da zgleda, prostora bomo imeli dosti, 4 osebe. Zdaj že čakaj, da pridejo še kolegi njegovi, da bodo premaknili nekam naprej, potem lahko mi tlele ven odšli. Tako da upam, da v roku pol ure odidemo. Jaz sem vse pripravil, mislim, da smo pripravljeni vsi, pregledal. Še nekaj stvari je bilo, ki smo jih poštimali, to je pa to. Zdaj pa gas, da čim prej pridemo na Hrvaško. Mi smo zapustili Pomol in odhajamo na našo pot, približno 2600 nautičnih milj. Trogir, punce pospravljajo bokobrane, vrvi, za nekaj časa ne bomo rabili. Zdaj pa upamo, da bomo čez Bajkalski zaliv prišli čim lažje. Kaj pa je tlacija? Tako da bomo čim prej v Sredozemlju, potem pa si bomo če kakšen dan. Ja, kak dajte noter? Zapuščamo Le Sables d'Olonne. Danes je že pol pihalo, to je vedno tako po Murphyju, ne? Ko pa odpreš jadra, tako nekaj vetra. Tako da nekaj ga je, tako da jadrimo tam. Šli smo tudi že 6 vozlov, zdaj gremo pa trenutno dobre 4, nastano nekaj več. Ampak nimamo kaj, gremo lepo počas, bolj da je saj toliko vetra, kot da ga ni nič. Vsi na telefonih, jaz pa snemam. Tale imamo 2 ribiča, ki tuno lovita. Upam, da ima bo uspelo, da malo zamrzovalnik napolnimo. Je tamle en jadra, direkt v tej smeri, vidiš? Kako je enim hudo. Zdaj pa že kar malo hitreje jadramo. Tole sem sprobal, kako deluje, se pravi spustiš dol, lahko tukaj ležiš ali pa daš noge gor. Tele se obrnejo na drugo stran in lepo sediš pa gledaš nazaj. Zdaj bom pa dvignil, sem probal, kako zgleda. Boš kaj povedal? Kako ti gre? Ja, super gre. Lepo gremo, ja. Kaj je pred nami? Gledaš kaj? Ne, zdaj. Ja, zdaj že imamo malo zapira. Smer spremeni. Bomo malo popravili, pa bo. Imaš pod kontrolo, pa? Vse, evo. Vse. Lahko le spam počiti. A ne, zdaj bo kosilo. Sija, kje si? Aha. Kaj delaš?
Pripravi se za nočno smeno. Tako. S čim nas boš danes presenetila? Z enostavnim hamburgerčki. Odlično. Zdaj so pa še delfini prišli. Tudi imamo malo spremstva. Zdaj jih pa že nekaj časa nisem videl. Moja posadka je srečna, ker gledajo delfine, meni pa so pustili takole. Ja. Ti, skipper, postani pa še kuhar. Kaj se dogaja? Dajmo. Ne vem, da jih je polno. Tele, meso je pa nekaj črno že. Še kar spremljajo. Mi plujemo v prvo nočno, pred nami je sončni zahod. Toplo ravno ni, čeprav čez dan na soncu žge, tako da ga pa še malo pihla, je pa kar hladno. V kabinah zdaj, ko sem bil, je kar malo hladno. Dobro, da smo kupili nekaj stvari še dodatnih za pokrit. Glede na to, da tale katamaran zaenkrat še nima gretja in je kar mraz še. Lovimo tuno, ampak neuspešno. Šefe, bo riba? Sigurno bo nekaj. Je? Jaz povem, kaj je. Sagradovit, to je morska atlantska trava. Ziher si to ujel. Naj ti povem, da sem spustil na 300 metrov, tako da boš kar navijal nekaj časa. Pohit, ko sonce zahaja. Evo, luna je že gor na tabo, tako da samo gas. S tole hitrostjo, ko jadramo, rabimo nekje 2 dni dobro do Rta, se pravi, tle, ko prečkamo Beskalski zaliv. Je riba? Je ujel? Ne, ni. Ni ujel? Ni še. Ni še. Gospodično, povejte, kakšna je vaša vloga tukaj na tem jadranju? Gledam. Počas se bliža tvoja nočna izmena, veš? Tako je. Da se kar priprav, zdaj ne par nočnih bomo jadrali. Ja. Vrata prosim, če zapiraš, da ne butajo, kako treba. Evo, shift. Tako. Je. Brat smo pa kartali. Enko, meni nekaj ne gre najbolj, tako da vam pokažem, ti tukaj pišemo točke, bomo pa na koncu šteli, pa bomo videli. Kakšen smeh jaz to zaznavam. Ja, ne gre ti neki, ja. Ne gre mi neki. Drugače imam pa tlele navodila, sem najdel. Navodila od Laguna, tako da zdaj malo tole študiram, da vidimo. Če kaj tazga, ki še ne vem, ali pa če sem nekaj lahko naučil. Glavno, imamo nekaj dela. Evo, še malo pa bo sonce zašlo, čez malo, še ne 5 do 10 minut maksimalno. Da vidimo, če nam bo ratalo dobiti zeleni blesk. Zdaj, ko zaide, čez kakšno sekundo se pojavi, če se pojavi. Če so primerni pogoji. Ni ga. Tokrat ne. Do zdaj nama je ratalo dvakrat ga videti. Ne, malo tudi posnet. Nič ne bo zelenim bleskom. Celo noč smo jadrali.
z do 9 vozili, je bilo veliko vetra. Zdaj, ki se je pa dan naredil, je pa veter padel, tako da imam celo en motor malo žgan, tako da malo pomaga. Jadra imamo na vse odprta. Tudi valovi so se kar umerili, noč so bili kar visoki. Zdaj pa imamo zajtrk. Zbrtek, punci. Hvala. Kje je pa kava? Ni je več. Je, lej. Ti imaš še tukaj, lej. Ni ta tvoja? Izvoli. Drugače bom jaz spil, ni problema, veš. Vem. Za nami je dober dan jadranja. Naredili smo nekaj čez 100 mil, ne vem zdaj natančno koliko. Tako da imamo drugo kosilo. Evo, super bo. Kozice s špagetami. Pa kaj bo še zraven, gospodična Lucija? Ne veš. Ne. V redu? Šampanc? Ja. V glavno, plovil veliko ni, ponoči je šla ena, mislim, plovil je dosti pojsov okoli, ampak blizu smo bili sem z eno ribiško, pa zdaj nekje prehaja tle pred nami ena tovorna ladja nasproti, jadramo pa samo na glavno jadro. Gremo dobrih 6 vozlov. Genova imam pa zdaj trenutno zato zaprta, da mi ne upleta, ker gremo dejansko skoraj čist z vetrom. Da vidimo, če se je kakšna riba ujela. Z te strani pa kar pihlja. Smo kaj ujeli? Še kaj trave? Trave je ziher. Nisi ujel, ti že povem. Glavno lepo letimo. Glede na to, da gremo z vetrom, tle piha, zato smo kar lepo noter in glede na to, da je šele april, je še kar mrzlo. Razen tukaj je v redu, ker je zaprto, ker ne pihlja čez. Evo, gremo 6 vozlov. To je tale tovorne ladje, ki nasproti prihaja. Se pravi, 12,6 mil je še oddaljeno. Drugače pa pred nami je še en katamaran oziroma jadrnica. 37 mil pred nami, gre pa 5,4, se pravi, ne vem, ko spočasnejš. Skipper, gremo jesti. Gremo jesti? Ja, ajde. Razumem, šefica, samo vrvi pospravim. Vsak dan imamo delfine, pa ne 2-krat, 3-krat jih na dan vidimo, tako da imamo skozi spremstvo. Za nami je ena nočna plovba v veter, tako da smo imeli po noč skrajšana jadra. Prej to krajšavo je bilo kar precej valov tudi, tako da smo se kar naguncali. Je trup kar udarjal valovi udarjali v trup. Zdaj pa smo gledali tukaj v tej smeri so bili kiti. Zdaj trenutno jih ni več, preden sem je s kamera prišel že konc. Glavno jadramo v veter in gremo naprej. Vreme se je poslabšalo, nimamo več sonca, tako da nadaljujemo naprej, ni druge. Zdaj iz Atlantika prihaja ena fronta kontra vetra,
Tako da moramo kar biti blizu obale, da se bomo lahko skrili, ko bo prišel tisti res močan veter. Zdaj vetrita toliko, da lahko še plujemo. Bomo videli, zdaj se tudi malo približujemo že obali, da bomo verjetno kmalu dobili signal, da bom lahko malo preveril vreme. Tako da nekaj, gremo naprej. Današnji briefing, sestank za naprej, čim prej do Trogirja. Ja. Tle sem si s tablice dal Raymarine aplikacijo, kjer vidim kompleten ploter, tudi lahko ga upravljam tukaj, avtopilot in vse, tako da mi je v pomoč, da ne rabim skozi ven hoditi, gledati podatke, tako da vidim in ice, avtopilot imam kontrolo in vse podatke, ki me zanimajo od hitrosti, plovbe in pa vetra. Mi smo imeli zdaj zajtrk, kavo smo spili, se je pa zdaj ful umirilo, še eno uro nazaj smo kar skakali, zdaj se je pa res umirilo, tako da je kar fajn, če bomo tako nadaljevali, bo kar v redu, sicer jih. Tega, za tabo je. V glavnem delfinov imamo vsak dan, tako po par ur na dan. Jadramo sicer v veter. Za nami je še ena nočna, plujemo ob španski obali. Večinoma smo motorirali danes po noč, vsaj več kot pol noči, ker ni bilo vetra. Zdaj pa ga imamo spet malo. Tlele prihaja z Atlantika, tako da jadramo. Nadaljujemo naprej. Kot kaže, bomo še danes jadrali, potem pa moramo nekam zavetje, ker bo z Atlantika prišla en ciklon, tam 40 vozlov vetra in nekaj več, da smo nekam skrili, šli nekam pa počakali. Spet smo pričakali sonce, super, se bo vsaj malo se grelo, glede na to, da nas cele noči zebe. Za po noči si takole podrem tole mizo, podremo, da lahko malo tudi zalegnemo. Natalija zdaj gleda malo, zbira informacije, da malo vemo. Za nami je Coast Guard, se prej skozi skrbžilo okoli nas, ampak noč nočjo. Lucija pomiva posodo, ko smo zdaj imeli kavo. Zdaj pa upam, da bo pripravila še kakšen zajtrk. Drugače tole imamo slano vodo, nimamo kaj veliko sladke, tako da čuvamo, vrčujemo. Zdaj pa lepo plujemo na motor, imamo še ne 25 mil, potem pa bomo čez noč sidrali in po 3 nočnih bomo eno noč spali na sidru. Tukaj po noč bo veter proti jutri zelo ukrepil z Atlantika, tam bo 40 vozlov in bomo rajš eno noč počakali pa dan v zavetju, pa potem nadaljevali naprej. Danes se bližamo počasi sidrišču, kjer bomo en dan nekje počakali, eno noč pa en dan, se veter ciklon pomakne skozi, potem podjadramo naprej proti Portugalski. Jaz bi vam pred pokazal samo en najlepših prizorov, kar mora biti. Takole lep pogled, direkt iz postelje oziroma kabine. Ni lepšega, res je odlično. Da vidimo, če je kaj mrzlo od zunaj. Sveže je, ampak na soncu pa kar dobro žge. Končno smo zasidrali, da si bomo lahko malo spočili, eni bolj, eni manj. Evo, tole sem dal spustil. Kaj je smešno?
Glavno, tole sem dal spustil, tole se takole predvigne in se lahko premakneš, tako da se pravi, se takole usedeš kot gospod ali pa kot gospa, greš pa čez in se usedeš tako, imaš pa kontra naslon avti in lepo uživaš v zalivu. No, zdaj bo Lucija demonstrirala, tako, ja? Ja. Še kaj potrebuješ? Ne. Jaz pa vem, da, kaj? Ti šampanjski je odprt v hladilniku, ki so nam ga dali, ki smo ga dali za kuhanje, ga je treba spiti do konca, tako da lahko dobiš en kozarc šampanjca. Ja, zdaj nam pa res ni hudega, no. Tlele je zdaj 10 metrov globine, drugače 3 metre nekje vseke. Je zdaj plima, tako da bo šlo za 3 metre dol, se pravi smo na 10 metrih, imamo 41 metrov verige noter, tako da drži dobro, sidro. Zdaj bomo pa videli, bomo počakali tukaj en dan, gre fronta čez, naj bi pihalo, zdaj sem že gledal, že tam 50 vozilo, tako da je kar dobro, da smo šli tle zaveti, da nas ne bo kje zvonaj dobilo. Zdaj je še eden na sidro, z eno jadrnico. Zdaj je edina slabost vsega tega tukaj, ki je, da mi nimamo dingija, da bi šli lahko v trgovino po kakšen kruh ali pa še kaj tazga, pa si kaj ogleda tudi, glede na to, da bomo en dan tlele. Je pa že začelo pihati, tako da je bilo zelo fajn za jadrati, samo naj bilo pa fajn, da bi nas kje od zunaj dobilo. Nič, en dan bomo malo počivali, vidim, da se že pripravlja čiščenje znotraj. Tam je rano, eden tle študira, nautično opremo. Sem en katalog dobil tam, ko smo bili, ko smo štartali. Pa je fajn malo pogledati, ne. No, dajmo punce tole pospraviti, ali bomo pa kartali enko. Ja, ker na kopno ne moramo iti, ne? Ne. Kot je bilo napovedano, je začelo kar pihati. Zdaj, tale smo imeli do 25 vozov lepo, ni še nič hudega, smo dobro zasidrani v pesku. Pa ko pa ciklon tako zdaj prihaja, bo šel nekoliko takole po tej strani, bo pa pihalo z te strani, tako da bomo imeli tukaj dobro zavetje. Kar lepo že piha, ampak smo lepo tako zaprti, kot tam je rano, tako da nas ne zebe, ne nič, drugače pa ni kaj preveč toplo. Tukaj je čist peščeno dno, tako da se ni zabiti, da sidro ne bi dobro držalo. Kot vidite, je zelo oseka, drugače tukaj je 3 metre, tako da sem jaz včeraj tudi upošteval, da nismo šli preveč plitvo, da ne bi kje nasedeli. Zdaj pa pač čakamo zvečer, ko bo šel pa ta ciklon mimo, tam je na 8-9, bomo pa verjetno kar naredili eno krešavo, pa bomo krenili naprej. Pa lahko še povem ob 9 zvečer je tle še sonce gor, tako da ni tako pozno, tako da bo še v bistvu dan. Tale na inštrumentu zdaj sicer samo 16 piha, bilo je že 25, ni hudega. V glavnem, tle bomo današnji dan še malo preživeli. Zdaj je ura 12 že čez, se pravi, 8 ur, še 9, potem pa štartamo naprej. Proti Portugalski, proti jugu. Že kar lepo piha, se že beli valovi delajo, pomeni, da je že kar nekaj vetra. Drugač 43 ima takole narejeno. Se pravi malo drugače kot 42, te pač aparature. Tukaj sta za 2 motorja vžgati pa en zaslon za motorje, ker ima zdaj vse digitalno. Tukaj ima to poličko, da lahko gor stopiš, glede na to, da je to kar precej visoko. Če dol stojim, se ne vidi preveč naprej. Tole ima dobro narejeno, to so Genova, nima self-tacking, ampak se pravi imamo Genovo, se pravi desno stran pa levo stran, potem tole je za boom, ne, tole je za Genova dvigen, zato sem dal tja, da ga se ne zmotim, da ne spustim jadro dol. Tole je za dvižnica za boom,
To je dvižnica glavnega jadra, tretja krajšava, druga krajšava, prva krajšava. To je to. Dva električna vinča, dve hitrosti, potem imamo še tle zadnji ta traveler za boom, za glavno jadro. Se pravi, ti takole premikaš. Tako da to je kar v redu, tako da lahko vse tukaj narediš. Edino mogoče malo placa je, ker je ta stol tle. Zdaj vse to zlagati, te štrike, to me malo motno. Res je malo, evo, če pogledamo, koliko je med zelo malo. Potem pa tle, če stojiš gor, se lahko usedeš takole gor, zato da si dvigen. Za normalno lahko pa se pravi tole se podre naprej. Se lahko takole usedeš potem in tukaj opazuješ. Tole je lepo vse zaprto, tako da nisi nikjer, da si lepo zaprt, da ti ne piha, da si, če daš pada, da si na suhem. To je super. Tukaj imaš še en vinč zadnji ročni. Drugače pa, že včeraj pokazal tle za sede, dobro pa tale, da se premakne ta naslon na to stran, tako da si lahko nazaj obrnem. Hladilnik je dosti, tako da je tudi zunaj. Drugače pa tukaj pridejo 3 mize, mi imamo zdaj 2 postavljene. Ena je ta, ena je noter, potem pa tle vmes pride, potem je tam noter, ker sedijo, je še ena noter po koncu postavljena, tako da pridejo v bistvu te, tako da se vse odpre, vse je tle noter, se skrije za hladilnik in potem lahko te po luknjah mize premikaš in dejansko imaš 3 take mize skupaj, potem za, tako da je placa dovolj. Tle ima tako podobne kot 42, ka še za sest, za vlešt. Tole stopnica je malo drugače, pa novost na tej 43, ki je seveda te pristranske tele boki, da se odprejo, se pravi, če smo vezani bočno na pomol, to se samo takole malo privzdigne, evo in se odpre, greš potem lahko na pomol, se pravi, zopet se tole vzdigne. Vrne, se pravi, dovolj enostavno. To je to, po tej 43 malo drugačno, od 42 večjih takih nekih razlik pa ni, ampak tudi malenkosti štejejo, tako da je fajn. Kje si najdel to 8-ko? Pa kaj ti si? Zdaj te, kakor smo se že odprli, moramo samo po eno ven dati, ali lahko še enkrat daš recimo 3? Kako še enkrat? Ja, če imaš kaj za skombinirati 3, daš 3 ven lahko, ne? Ampak vedno moraš na koncu eno tukaj vršiti, na kup. Ja. To je to. Zdaj si zmagal. Skoraj že zmagala. Danes nimamo sreče z vremenom, kar pada skozi. Tako mi se zdaj počasi obračamo, piha, se pravi, če dalje bolj z te strani, tako da bomo v zavetju tukaj. Drugače pa zdaj prihaja ta fronta, tukaj iz Atlantika in gre čez ta križic, tle smo mi nekje približno in gre skozi. Tako da, ko bo šlo to čez, mi nadaljujemo pot. Kot vedno, kapetan spet dela vse, kru, posadka, pa takole le. Si rekel kot vedno, ne? Ja, to pa zmaguje. Jaz zgubljam. No, to. Zdaj sem jaz doma. Kje je pa denar? Ja, nimamo. Ni, no. V glavno čaka vas kapučino z mlekom in pa sladoledom, ki ga imamo v zamrzovalniku. 28, 29 vozlo vetra. Kot sem rekel, se obračamo, tako da še malo pa bo pihalo z tega konca in smo lepo v zavetju, pa tudi zdaj lepo smo čisto v redu. Ni hudega, se ne zibamo preveč. Moče nehati, kar piha, pada.
smo zjutraj zdaj izpluli, čeprav je dež padal, imamo tretjo krajšavo. Gremo na motor ven, da bomo sploh ven prišli, ker so taki valovi, da komaj čez njih pridemo. Gremo pa drugače v tisto smer, samo moramo najprej zalijo, bom pride. Kar je ena velika križarka prišla noter. V glavno, razmere niso nič kaj ugodne za en teden naprej, tako da če bomo čakali, smo lahko še en teden v zavetju, tako da moramo iti ven pa jadri, ni druga. Mi se še kar borimo s temi valovi, vetrom, nevihtami, kar je šla ena skozi nas, tle mestu. Enostavno ne gre drugače. Danes nadaljujemo, je veliko boljš kot je včeraj. Včeraj nam je bilo kar vse malo slabo, so bili res ogromni valovi, še zdaj evo, če vidite, ko še prihaja, da bomo šli čez njega. Malo pod kotom, v glavno ogromni so, tako da imamo še en motor zdaj vžgan, da se sploh premikamo naprej. To pa zato, ker gremo tale mimo enih čeri, sem toliko, da mimo pridemo, pa podpremo Genova nazaj in bomo za Jadrijo naprej. Takole zgleda, je kar nemirno, včeraj je bilo se pravi še veliko hujš, pa ful je bilo vetra. En dan bomo potem od današnjega sidrišča naprej verjetno mogli spet počakati, ker bo pihalo z juga in bi šli zopet v veter, kar pa ne gre s tem katamaranom. Tako da počasi napredujemo, počasno uporabljamo motor, zato da sploh se premikamo. Valovi so kar veliki, najhujše tole, ki prbije. Ampak zdaj bomo itak malo smer spremenili, pa bomo bolj pod kotom na val prišli, pa bo boljš. Ni pa nič prijetno. Danes smo zopet v zavetju. Pada dež, piha, čeprav smo v zavetju otoka, tih 17 vozlov. Pač čakamo, da se bo malo veter umiral od zunaj, da bomo lahko nadaljevali. Upam, da jutri. Še kar pada, že cel dan se tle vrtimo na sidro. Skozi čez 20 piha. Za nami je prišla ena dvojambornica. Krože že ne pol ure, ne vem kaj delajo, ali bodo šli noter se vezati, ali bodo sidrali. Vidljivost je skoraj nič. Tako da nimamo kaj početi počakati, da pač mimo. Pred nami spet večer, piha tudi čez 30 vozlov, tole, ki smo na sidrišču, tako da jutri bomo šli kar še za en dan v marino, mislim, bomo šli prvič v marino za en dan, zakaj ne bomo mogli še naprej nadaljevati, ker preveč piha, pa iz zahoda, z te smeri, bo do 50 vozlov napovedano, tako da še jutri ne vem, če bomo lahko kam krenili, tako da zaenkrat smo obsojeni na tukaj, ko smo